pravega zaključka ne da bi rekli hvala. In če je to zaključek, potem bi gospe Krakar se rad zahvalil za vse sodelovanje, za vse to, kar smo naredili skupaj, pa tudi za tisto, kar smo hoteli narediti skupaj, pa nismo. Skratka, za vse, za leta, ki smo nekako se srečevali znotraj tega skupnega društva. Tako da najlepša hvala za vse delo v imenu Skupnega društva Ljubljana in pa sodelavcev, ki so delali z nami. Tako da, kaj ne rečem, jaz, kot rečeno, sem to rada delala, bilo je naporno, z delo pa sem jaz mislila. In zato, zato sem to delala z nekim elanom in veseljem. Imela sem ob sebi dobre sodelavce, ki se jih seveda zelo lepo zahvaljujem, Petri, Matjažu, Maruški, in seveda soorganizatorjem Slavističnemu društvu Ljubljana in njegovemu predsedniku, ki je zelo učinkovito ob pravem času pristopil k stvari. To da, hvala še enkrat vsem. Vse še kaj vidimo na kakšno zborovanju ali kongresu, pa dobro se imete. Pa vsak dva člana pripete. Thank you.